Pozdravljeni! Ste vedeli, da se lahko vaš otrok veliko nauči, če z vami gleda slike v knjigah, revijih ali tudi v časopisih? Tukaj je 6 nasvetov, ki vas bodo vodili. Prvi nasvet. Sledite otrokovemu zanimanju. Ko se vaš otrok zanima za sliko, se pogovorite o tem, kaj ga je pritegnilo. Drugič. Uporabite živahen glas. To bo pomagalo ohraniti otrokovo pozornost pri prebiranju knjige. Tretjič, izpostavite, poimenujte in ponovite. Z izpostavljanjem in poimenovanjem predmeta ali osebe v knjigi boste otroku pomagali pri učenju novih besed. In ker se otroci učijo s ponavljanjem, poiščite druge priložnosti za uporabo te besede. Četrti nasvet. Bodite v podporo. Vedno se odzovite pozitivno na to, kar pravi vaš otrok. Če vaš otrok pokaže na rdeče jabolko in reče paradižnik, mu recite nekaj spodbudnega. Naprimer, ja, imaš prav, res je rdeče barve, ampak to je jabolko. Peti nasvet. Vzpostavite povezave. Povežite stvari v knjigi s stvarmi, ki jih pozna vaš otrok. Če nekdo v knjigi maha, lahko storite tudi vi, prav tako vaš otrok. Šesti nasvet. Pogovor o občutkih. Uporabite dogajanje v knjigi, da otroku pomagate razumeti čustva, kot so vesel, žalosten, jezen in prestrašen. Z obrazno mimiko in glasom jim pomagajte, jim razložite posamezno čustvo. Vprašajte jih, kako so se ob tem počutili. Lahko se pogovarjate tudi o tem, zakaj oziroma kako se ljudje počutijo in na kakšen način. Poglejte, nasmejana je. Zakaj misliš, da se smehlja? In kaj je nas danes nasmejalo? Ne pozabite, da tudi zelo majhni dojenčki uživajo v skupni rabi knjig. To jim pomaga pri razvoju in učenju. Prav je, da dajo knjigo v usta, na ta način raziskujejo. Skupna raba knjig bo otroku pomagala, da se bodo bolje naučili govoriti, razmišljati in se osredotočiti. Spodbudilo jih bo k razumevanju čustev in občutkov, kar jim bo pomagalo, da se bodo bolje razumeli z drugimi otroki in odraslimi.